prva Mušičeva retrospektivna razstava v Gorici leta 1979 v palači Athens je name naredila globok vtis in se me zelo močno dotaknila. Prav tako tudi prvo srečanje z umetnikom nekaj mesecev kasneje v Goriškem muzeju na gradu Kromberku, še posebno zato, ker mi je na moje veliko, veliko presenečenje povedal, da se je rodil v Bukovici in da je bil krščen v Biljenski cerkvi v kraju Tori, kjer sem se tudi sama rodila. Tako da sem od tlej še z večjim žarom in z velikim, velikim pričakovanji pričela raziskovati njegovo življenje in delo. In tako sem že leta 1984 napisala geslo o njem za primorski slovenski biografski leksikon, vendar sem kot kraj rojstva zapisala Gorico, zato ker je od leta 1945 naprej ta podatek povsod navajal Mušič sam. Zoran Mušič je veliko slikarsko in grafično ime preteklega stoletja in večina ljubiteljev umetnosti ga pozna predvsem po štirih odmevnih in prepoznavnih ciklih. Prvi zajema risbe iz leta 1945, ki so jih rodili strah, trpljenje, bolečina in smrtna groza in jih poznamo kot dahovske risbe. Dela iz drugega, ki so se zapisala v naša srca, so nedvomno njegovi konjički in oslički, izsanjene živalce elegantnih oblik in pisanih barv, ki drvijo v isto smer po imaginarni pokrajini, kjer se v ozadju pnejo po okrožni griči in se stapljajo z nebom, ter vse pogosteje nosijo na svojih hrbtih ženske figure. Veliko krat z znamenitimi senčniki, ki postanejo vse bolj stilizirani in z umetnikovimi očmi videni in doživeti kot barvni znak, ki ga je Zoran Kržišnik opredelil kot Mušičevski znak. Tretji, najbolj presunljiv in globoko pomenljiv, ki ga je ustvarjal med leti 1970 in 1975 in kasneje še enkrat leta 1987, je več kot krik, več kot opomin, kot svarilo. Je tudi spoznanje in pretresljiva izpoved o človeški brutalnosti in sovražnosti, o nemoči in trpljenju, ki jih je umetnik skozi sebe preinterpretiral v neponovljivo likovno izpoved figuralnih skupin, ki se sugestibilno prepletajo z elementi pokrajine. To je umetnikov odziv na potlačeno bolečino, ki jo je 25 let nosil v sebi in jo v tem zgovornem ciklu neponovljivo preoblikoval v telo pokrajine in pokrajino telesa. Ta cikel poznamo pod imenom Nismo poslednji. In zadnji, četrti, ki ga lahko delimo v dve podskupini, v obeh je izčiščen do bistva in nepozabno dotikajoč. To sta cikel avtoportretov, celopostavnih figur, golih ali odetih v dolga oblačila. Ko sebe vidi in doživlja kot filozofa, Aristotela, pustolovca ali popotnika. In cikel dvojnih portretov, ki ga bogati pretanjeno podoživetje in videnje dveh močnih ustvarjalnih oseb, sebe in žene Ide, ki sta si zelo blizu in hkrati tako zelo, zelo daleč. Vsak v svojem ustvarjalnem in življenjskem iskanju. Za Mušičev opus lahko nasplošno rečemo, da ga opredeljuje figurativna in manj abstraktna likovna govorica, sam bi rekel nefigurativna. Tematsko pa krajinska motivika in figura ali figuralna skupina. Črta in barva sta njegova temeljna likovna elementa. Po letu 1945 njegovo delo zaznamujejo dvodimenzionalnost, pluskovitost in barvna usklajenost zemeljskih barv. Sam je rad povedal, da so njegove slike dvodimenzionalne in brez perspektive, da so bistvo,
narejeno iz niča. Mušičevo slikarsko oko. Poleg Pariza in Benetk, kjer je Menjaje živel od konca druge svetovne vojne do smrti, so pritegnile različne pokrajine, vse od Kraške, Dalmatinske, Kastilske, kasneje Italijanske, predvsem Sienski in Umbrijski griči, Dolomitsko gorovje in okolica Cortine d'Ampezzo, Toskansko-Emilijanske Apenini v okolici Bolonje, okolica Saint-Tropeza in v Provansi z gozdovi Plutovca in gost Fontainebleau. Usodno in prelomno pa sta nanj in na njegovo delo še najbolj vplivala Kras in Dachau, ki mu je dal umetniško in človeško izkušnjo, iz katere je zrasla njegova vrhunska stvaritev, zapisana v zgodovino človeštva kot močno izkustvo, kot opomin in želja, da bi končno spregledali in ugotovili, da nasilje rodi samo nasilje in onkraj tega smrt. Zoran Mušič je po vrnitvi v Benetke konec leta 1945 in vse do leta 2001 ustvaril ogromen opus, ki ga najpogosteje delimo na cikle. Realizirani pa so v tehnikah risbe, slikarstva in grafike. Risba je vsekakor osnova za obe glavni tehniki, ki jo je doživljal kot samostojni in enakovredni. Čeprav je ponavadi osnutek izdelal v risbi, nato v sliki in na koncu v grafičnih tehnikah. Potrebno je poudariti, da je bil Zoran Mušič tako slikar kot grafik in je obe likovni zvrsti ločeval zelo izvirno, saj ni slikarstvo vplivalo na grafiko in obratno, pa čeprav je večino ciklov izražal v obeh tehnikah usporedno. Prve litografije je Mušič izdelal v Cirihu v letu 1948. Prve grafike v tehniki suhe igle pa so nastale med letoma 1948 in 1949, ko mu je Beneška akademija širokosrčno odprla svoja vrata in mu to omogočila. V začetku 50-ih let se vse bolj začel ukvarjati tudi z grafiko, k čemur ga je spodbudilo tudi pariško okolje, ki je bilo v tem obdobju grafiki zelo, zelo naklonjeno. Posvečal se je tehnikam suhe igle, jedkanice in akvatinte in litografije. Vse do poznih let, ko je ustvaril zadnje litografije, zadnje avtoportrete leta 1998. Zoran Mušič je razstavljal na večini takrat aktualnih grafičnih bienalih po svetu. Bil večkrat nagrajen. Leta 1956 je prejel veliko nagrado za grafiko na Beneškem bienalu. Leta 1957 tudi na Ljubljanskem grafičnem bienalu in v grafiki dosegel prepričljivo izraznost. Leta 1991, septembra meseca, smo nagrado Dobrovo slovesno, kolikor smo sploh lahko v tistih zapletenih časih, odprli stalno zbirko 134 grafičnih listov, ki jih je po letih poglobljenih pogovorov in mnogih obiskov pri njem v Benetkah in Parizu podaril tedanji občini Nova Gorica. Ta dela nam vsa ta leta v prepoznavnih ciklih razpirajo Mušičevo vztrajno iskanje,
svojega notranjega sveta, ki se v zbirki prične z delom iz cikla Konjički iz leta 1949, z deli iz cikla dalmatinskih motivov, ribiških mrež v Kjodži, dalmatinske zemlje, pa z deli iz ciklov Zemlja piše zemljo, sprevod gora in nemara zapuščenih vrtov. S 16 radirankami, suhimi iglami in litografijami iz njegovega ustvarjalnega vrha, iz cikla Nismo poslednji iz let 1970 do 75. Z deli iz ciklov Rastlinski motivi in pejsažev, Kamnitih pokrajin in Kanala della Giudecca in zadnjim delom Znotranjščino katedrale iz leta 1984. Te grafike so sedaj tukaj razstavljene že več desetletij in ker se zavedamo njihovega izjemnega pomena in pomena tega velikega umetnika, si želimo zbirko osvežiti, prenoviti, postaviti na nov način, ki bo ustrezal najvišjim konzervatorskim standardom, saj je papir občutljiv nosilec in ga je treba hraniti na primerni temperaturi, vlagi, svetlobi. Zato so grafike trenutno umaknjene in jih hranimo v začasnem depoju tukaj na gradu. Zdaj priložnost se je pokazala z prenovo gradu. Prenova zunanjosti je že zaključena in sedaj se dogovarjamo tudi za ureditev notranjih prostorov, tako da bomo seveda posebno pozornost namenili tudi drugemu nadstropju, ki je namenjeno zbirki Zorana Mušiča. Ob tej priliki je na grafičnih listih potekala tudi konzervatorsko-restauratorska obravnava. Vsakega posebej smo vzeli iz okrasnega okvirja in ga imeli možnost pregledati in videti od blizu v živo brez stekla, ki ga ščiti, in to je tudi posebno doživetje, kajti lahko smo natančno pregledali vsak odtis, preverili, katere matrice je uporabljal, lahko smo ugotovili, kako so nekateri grafični listi nastali z isto matrico, ampak v drugačnem odtenku. Nekateri so precej redki odtisi, na nekaterih je opaziti tudi spremembe v matrici, namreč na samem listu so označeni zapiski, kako naj se grafika odtisne ob naslednjem odtisu, tako da je to zanimivo odkrivanje procesa nastajanja teh umetniških del. Mušičeva stalna zbirka na gradu Dobrovo, ki zajema obdobje od leta 1949 do 1984, je še vedno največja njegova grafična zbirka na svetu, čeprav njegove grafične liste ima veliko število muzejev in galerij, tako v slovenskem prostoru kot na tujem. Zelo je dragocena tudi zato, ker je vsak list posebej in tudi zbirko kot celoto izbiral avtor Mušič sam. In seveda sem izjemno, izjemno hvaležna, da sem pri tem smela sodelovati.
Ta Mušičev svet nam razpira tudi 68 grafičnih listov po izboru Marka Arneža na tukajšnji razstavi, v teh zanimivo razgibanih prostorih, kjer posamezni cikli lahko zaživijo v vsej avtonomnosti in sporočilnosti. Prepričana sem, da nam jih je konec 80-ih let podaril zato, ker nam je zelo zaupal. Ker je močno verjel v naš premišljen, strokovno, družbeno ter politično podprt projekt. Ker je v nas prepoznal verodostojne ljudi in strokovnjake, ki pa smo bili poleg tega še zelo navezani na svoje rojstne kraje tako, kot je bil celo svoje življenje tudi on sam. Priznati moram, da so se me ti obiski v njegovih ateljejih, bodi si v Benetkah, bodi si v obeh pariških ateljejih, močno dotaknili. Saj sem imela možnost, da sem se z njim veliko, veliko pogovarjala. Včasih sem smela ga tudi pogledati, kako slika, kako kaj nariše. Sama sem takrat pregledovala njegove kataloge in dokumentacijo. Veliko sva se pogovarjala in tako sem postopoma vstopala v njegov svet, v njegov likovni svet in ga čedalje bolj razumela, sprejemala in se nad njim navduševala. Seveda me je najbolj ostal v spominu zadnji obisk pri njem v juniju leta 1991, ko sem mu v Pariz nesla katalog, ki smo ga izdali ob odprtju njegove stalne zbirke, ki naj bi bila 28. junija leta 1991, pa se je spričo razmer potem dogodila v septembru istega leta. Katalog zajema tri študije, mojo, doktorja Naceta Šumija in doktorja Zorana Kržišnika, obsežen življenjepis, bibliografijo, natančen popis samostojnih in skupinskih razstav in seveda, naj še enkrat poudarim, v tem katalogu smo prvič zapisali, da je rojstni kraj Bukovica in odtlej so postopoma povzemali ta podatek povsod po svetu. Zoran Mušič se je s temi deli nedvomno zapisal med velikane likovne umetnosti 20. stoletja in je edini slovenski modernistični slikar, ki se je uveljavil na Zahodu. Mnogi kritiki ga uvrščajo med pomembna imena pariške šole, drugi ga uvrščajo med najpomembnejša imena italijanske sodobne umetnosti. Tretji pravijo, da je najboljši slovenski slikar. In kako sama Zorana Mušiča doživljam, čutim, vidim? Vidim ga kot slikarja tišine. Občutim ga kot slikarja, ki je iskal resnico, svojo resnico, ki jo je znal ujeti med risbo in črto, predvsem dahovsko resnico, ki jo je ujel na način, da se nas dotakne, da nas gane, da nas opomni.